Lepo pozdravljeni, sem Vanesa Čani in vabim vas na skupno razmišljanje o zelo pomembni temi življenja. Verjamem, da je udomačena pogosto v naših dnevnih življenjih, pa vendarle precej neljuba. Razmišljali bomo nekaj seveda s področja nekih znanstvenih dognanj iz praktičnega življenja, predvsem pa tudi iz Svetega pisma, kjer črpamo misli modrosti in vodstva za sleherno življenje. Pa poglejmo to temo, o čem govorimo, o skrbi. Mislim, da je to tema, ki nihče ne rabi posebnega prevajalca, da bi rekel, to je pa nekaj, s čemer se nismo še v življenju srečali, oziroma da bi si rekli, joj, želimo si več skrbi. Pa vendarle, čeprav sami ne lovimo skrbi, vsaj ne zavestno, pa se zdi, kakor da skrbi lovijo nas. Najprej poglejmo nekaj morda takih misli z vidika definicij, razlage, kaj to je. Se pravi, skrb je, lahko bi rekli, občutek nekega nemira, lahko celo tesnobe, če gre za večjo skrb, zaradi nekega neprijetnega, težkega položaja ali strahu pred njim. Lahko se sami nahajamo v takšnem položaju, lahko nas pa skrbi za koga drugega. Skrbeti, to se mi zdi zelo pomembno poudariti, pomeni razmišljati. Nikoli ne skrbimo o nečem, ne da o tem razmišljamo. Torej gre za specifične misli, kategorijo misli o težavah, o nekih neprijetnih stvarih. In tu je tudi pomembno narediti distinkcijo. Te stvari, ki dejansko so, ali pa se lahko zgodijo. In to razmišljanje je povezano z načinom, da se počutimo bodisi nesrečne ali pa celo prestrašene. Skrbeti pomeni prizadeti si neko stisko, notranjo duševno stisko ali vznemirjenost. To pa pomeni, če se odločimo za misli skrbi, se torej odločimo za neko duševno stisko. Tu pa je ena velika modrost življenja, ki jo po mojem premalo poudarjamo sami zase v sebi, da je skrb odločitev. Kar prepogosto se nam zdi, da nimamo druge odločitve, da nimamo druge možnosti, se vendar je situacija takšna, ta val me je pogosto ali pa preprosto poklopil in nimam izbire. Torej, skrb je zmeraj izbira. Torej, neprijetna situacija pogosto ni izbira, kajti v življenju smo v sorelacijah, v koordinatah, ki jih določamo številni ljudje, ne samo mi sami, ampak odziv na to, kot pogosto se pogovarjamo o tem, pa je naša odločitev. In ko sprejmemo odgovornost za to odločitev, je to velik del našega opolnomočenja. Včasih človek raje igra neko vlogo žrtve, ne morem pomagati, ker situacija je taka, normalno je, da skrbim, ampak če pogledamo globlje, imamo torej odločitev. In ko danes nekako še dodatno ozavestimo, da je skrb odločitev, in pomeni, da lahko sami bolj nadzorujemo svoje odločitve. Torej, zakaj skrbimo? Malo poglejmo določene stvari, ki se tudi navajajo v taki psihološki literaturi, ki nam morda lahko pridejo prav v neki samorefleksiji. Torej, nekateri rečejo, če me ne skrbi v določeni stvari, to pa pomeni, če situacija pride in take neprijetne situacije pogosto prihajajo v življenju, potem me bo to slabo presenetilo in bolj prizadelo, kot če se na to pripravim. In vidimo, da je to ena taka zelo prefinjena miselna zanka, da se človek odloči za skrb, tudi če mu ne bi bilo treba, zaradi neke lažne preventive. Se pravi, to je odločitev, ki se ji lahko odrečemo, v takšni vnaprejšnji skrbi. Morda si mislimo, da če prenehamo skrbeti, si bomo s tem privabili težave. Ljudje pogosto lahko rečejo tako,
Če preveč dobro mislim v določenih stvarih, potem me hitro lahko kaj udari, zato je boljše, da preventivno stvari nekako pomislim tudi v slabem. Tudi to so stvari, ki so nepotrebne. Večino časa, to je tudi en tak primer, ki je naveden v strokovni literaturi, je ravno takšno vnaprejšnjo pripravljanje za neke slabe situacije pravzaprav tako zelo brezpredmetno in samo škodljivo, kakor če smo potniki v letalu, pa nimamo vloge pilota, ampak samo potnikov in mislimo ves čas, ko letimo, držimo letalo za svojimi mislimi, a ne? In se tudi trudimo in se trudimo in imamo občutek, joj, če se ne trudim, bo letalo padlo. In v bistvu vemo, da je to ena taka smešnica, a ne? Da letalo samo deluje po čisto drugih zakonih in da je takšno moje udejstvovanje v nekaj, kar mi prinaša in si sama prizadevam neko stisko, popolnoma nepotrebno. Torej še nekaj misli, zakaj skrbimo. Morda se kje najdemo in uspemo odrezati kakšen vir nepotrebne skrbi. Lahko si rečemo, da če sem oseba, ki me določene stvari skrbijo, sem zaskrbljena za stvari, da je to moja lastnost, ki govori o meni kot o odgovorni osebi, da je to nekaj dobrega, skrbi me zato, ker mi je mar. Ta skrb je lahko pač ista slovenska beseda, ampak ima v notranjosti naše duševnosti in v bistvu odločitve za stisko popolnoma nekaj drugega, nek drug pomen. Drugo je, če mi je mar za čistočo, ne, v stanovanju, da mi je mar za dobre odnose, to pa ne pomeni, da me skrbi v tem klasičnem pomenu besede, ki pa pomeni, da se odločam za neko notranjo stisko. Tako da tudi te dve besedi, ta dva pomena je potrebno ločiti. Eno je mar mi je in v bistvu si prizadevam za nekaj dobrega oziroma si prizadevam, da nekaj slabega ne pride v moje življenje, ampak to pa ni povezano tudi, torej s tem notranjim trpljenjem, ki pomeni torej skrbeti. Torej, ljudje rečemo lahko, če me ne bi skrbelo, bi to pomenilo, da mi je vseeno. In vendarle to ni res. Lahko mi je mar, pa hkrati naredim distinkcijo ali ločnico med mar mi je, med tem, kar me notranje skrbi in me obremenjuje. Torej, razlikujemo med skrbjo za situacijo, vključno s tem, da sami naredimo vse, kar je v naši moči, da bi se določena situacija dobro iztekla. V tem primeru, če me skrbi, da bi se naši medsebojni odnosi skrhali, je potem moj nek prispevek, da sem v odnosih aktivna, da prispevam dobro, kadar je možnost kakšnega konflikta, da se odločam za mir, zato ker mi je mar za dobre odnose. Popolnoma nepotrebno in nekaj čisto drugega pa je, da vnaprej predvidevam, torej, kaj se bo vse zgodilo, če se skregamo, če gremo narazen, če me bo kdo prizadel, če bo, to je pa v bistvu čisto nekaj drugega kot to, da prispevam torej tisto, kar sama zmorem narediti za dobro neke situacije. En tudi tak trik, ki ga psihologi ali pa past, ki psihologi nekako opozarjajo, da lahko pademo v skrb, je, da se nam zdi, joj, če me ne bo nekaj tako zelo skrbelo, potem se v tem področju ne bom tako angažirala, bom postala neproduktivna, samozadovoljna. In tudi tu je ena past, torej si predstavljamo, ali smo lahko za določeno situacijo tudi zagreti in motivirani,
ne da bi bili zanjo zaskrbljeni. In vidimo, da obstaja tudi taka možnost tega duševnega stanja motivacije, ne da to povežemo z neko globoko zaskrbljenostjo. Torej, razlikujemo med neproduktivno zaskrbljenost, ko samo premlevam določene situacije, mojo percepcijo, kaj se je zgodilo, oziroma predvidevanja in določene fiktivne stvari, kaj se lahko zgodi, med dejanskim reševanjem problemov. Torej, morda si lahko rečemo, da nas skrbi, kako najti rešitev iz težave. Torej, znašla sem se v neki situaciji, v nekem labirintu, iz katerega je potrebno iziti. Zaskrbljenost, če sem torej zaskrbljena, to pa pomeni, pričakujem slabo in me to obtežuje, se pravi, se ukvarjam z notranjo stisko, to me ne motivira samo po sebi k reševanju težav, ampak mi pogosto reševanje težav otežuje ali celo prepričuje. Torej je razlika, ko razmišljamo o rešitvi konkretne težave, in to delamo lahko na intenziven, zelo motiviran način. Torej, razlika je med tem razmišljanjem in skrbjo, kaj če bo to, kaj če bo to, kaj če bo to. In v bistvu ti kaj čeji mi jemljajo nepotrebno notranjo moč in energijo in ne prispevajo plodno k rešitvi moje situacije. Torej, koraki iz skrbi, nekaj praktičnih nasvetov, ki jih dnevno lahko uporabljamo. Torej, lahko si naredimo, če smo osebe, ki imamo občutek, da smo še posebej lahko nagnjene k skrbem, lahko naredimo seznam stvari, ki nas skrbijo. In naredimo neko logično ločnico med stvarmi, ki jih lahko naredimo. Se pravi, skrbi me, da ne bom prišla prav čas na sestanek. To je nekaj, kar bi morda lahko rekla, dobro, ker so pač cestne povezave zdaj malo bolj obremenjene, bom šla toliko prej na pot. To je nekaj, kar lahko naredim, neko spremembo in potem se izognem neke stiske v avtu zadnjih 10-15 minut, ko vidim, da je ura že takšna, da bi morala biti na sestanku in sem še vedno v neki koloni. Torej, med tem, kaj lahko naredim, in med drugimi čeji, kaj pa, če bo prometna nesreča, kaj pa, če bo dodatna zapora, kaj pa, če, to so pa stvari, za katere sama nič ne morem narediti, lahko pa naredim to, kar je v moji moči. In pogosto že to razmejevanje med temi stvarmi, za katere sem opolnomočena spremeniti, in tistimi stvarmi, ki so zunaj moje kompetence in zmožnosti, se lahko zelo razbremenimo. In načrtno preusmerjamo svoje misli drugam. A ni to zanimivo, kadar se človek osredotoča na eno stvar, kako ga to hoče posrkati. Ostale stvari, kakor da ne vidimo, kakor da so zbledele, in si človek postavlja samo to eno stvar in ta stvar v naših očeh, ta skrb, ta težava, ta izziv, ta stiska, recimo neprijeten odnos, neka krivica, nek nerešen problem, neka grožnja, skratka nekaj, kar je povezano s skrbjo, v mojih očeh samo raste. Tu je zelo, zelo pomembno, da ne pustimo te snežne kepe, da se vali, ker postaja vse večja, in tudi tu je pomembno vedeti, da je nadzor v naših rokah. Mi imamo moč misel presekati. Verjetno ste velikokrat imeli same izkušnje, jaz sem imela zagotovo, ko so se stvari hotele kar naprej ponavljati, včasih 10-krat, 20-krat, 50-krat na dan, in so ostale stvari postale nepomembne v luči te težave. Kako je takrat treba sekati, se pravi načrtno preusmerjati svoje misli drugam. Zato je pa pomembno se hraniti z drugimi mislimi dobrega pričakovanja in zaupanja,
ko človek reče, saj bi mislila na kaj drugega, pa nič ne vem, nič ni tako pomembno, nič mi ne pride na misel. Tudi fizično gibanje je tu zelo koristno, ker če človek samo sedi in je osredotočen, lahko hitro zakrkne, lahko hitro onemi pred ostalimi možnimi izzivi, ki bi ga razbremenili, in otopi v eni sami točki. Kar je pa zelo pomembno in tudi meni zelo pomaga, je pa molitev. Se pravi, ko imam to zavest, in spoznanje, da obstaja vsemogočni stvarnik, ki je oseba, ki je ravno tako kot jaz, ne, se pravi ustvarjeno bitje. On je pa neustvarjena kategorija večnosti, se pravi podstat življenja kot takega. In vem, da me vidi, da me sliši, da mu je mar zame in zato v komunikaciji prenesem. Torej izrazim, kaj me boli, kaj me tišči, kaj me skrbi, in s tem, ko izrazim to svojo težo, ki jo nosim, jo nanj prenesem. In to je izredno močno terapevtsko, da človek se ne potaplja pod lastnimi bremeni, ampak se razbremenjuje v komunikaciji z najvišjim. In to je tako zelo pomembno, kajti najvišji Bog ni stvar neke človeške institucije, ni stvar nekih kulturnih, takšnih in drugačnih ritualov, je torej Bog večnosti duha in se lahko mi z našim duhom, z našo notranjostjo, ki je tudi nematerialna kategorija, se pravi, nihče ne more prijeti, stehtati svojega lastnega duha, dih življenja. In vemo, če dih življenja iz nas gre, potem ljudje rečemo, da je sočlovek umrl. Torej, ta dih življenja je komunikacija življenja in ki s svojim dihom življenja izrazim svojo skrb in jo predam najvišjemu duhu življenja, potem se razbremenim te skrbi. In to je v bistvu najvišja oblika terapije. Že zelo pomembno je, kako nam pomaga, če lahko izrečemo kakšne stvari sočloveku, ki mu je mar, ki sliši, ki razume, koliko terapevtsko, zdravilno, osvežujoče, kakšna pomoč je, ko lahko to damo najvišjemu. In ko smo prej rekli, kako je pomembno torej zamenjati te težke misli, ki nam dajo kaj če, kakšne bodo to posledice in nas hoče vrteti v to miselno zanko, kako je pomembno presekati misli in jih zamenjati. To je tudi eno tako zelo pomembno področje naše notranje higiene, kako živimo to trajnostno življenje v lahkotnosti, v motivaciji, z razprtimi krili, v čudovitosti življenja, je, ko lahko razmišljamo o teh besedah življenja. Zato bomo prebrali nekaj besed Gospoda Jezusa iz Svetega pisma, ki jih jaz shranjujem v svoje misli, v svoje srce, ker ko je potreba zamenjati, in to je v dnevnem življenju, kolikokrat se zgodi, ko so situacije, ko hočejo obremeniti, kako namesto, da se pustim zapeljati v to miselno točko, ki v meni raste, v smislu skrbi, kako misli presekam in hkrati nadomestim z mislimi življenja. In ko pridejo misli življenja, takrat tudi pridejo rešitve, praktične rešitve, izhoda iz različnih labirintov življenja. Torej reče, to so besede Gospoda Jezusa, Boga človeka, ki reče meni in vsakemu, kdo te besede želi sprejeti. Zato vam pravim, ne skrbite za svoje življenje, kaj boste jedli, kaj boste pili, in ne za svoje telo, kaj boste oblekli. Se pravi, to gre za te osnovne neke eksistencialne skrbi za človeka. Si človek reče, če ne bom jaz skrbela, kdo bo pa skrbel zame? In potem da primerjavo, ali ni življenje več kot jed in telo več kot obleka. In vemo, da življenje si nismo mogli prislužiti sami. Nihče ni ustvaril svojega življenja in nihče od nas
ni ustvaril svojega telesa. Mi največ, kar lahko naredimo, je za naše telo dobro skrbimo. Ga hranimo, skrbimo za higieno, za pravo telesno in drugačno kondicijo. Nismo si ga pa sami naredili, nismo si ga sami podarili. In če se nismo sami podarili ne življenja in ne telesa, kaj potem skrbimo za te druge v primerjavi mnogo manjše stvari? In reče, poglejte ptice neba. In ko pride ta situacija, ko skrb reče, glej mene, misli o meni, strah prihaja, kaj če bo to in to, takrat nas najvišji vabi reče, poglejte gor, poglejte ptice neba, ne sejejo, ne žanjejo, niti ne spravljajo v žitnice in bi človek rekel, le kako neodgovorno, le kako živijo. In vendar se pravi tu da neko novo dimenzijo, ker človek sam reče, če ne bom jaz, kdo pa bo, če ne bom jaz, kdo pa bo. In se človek postavi v sidrišče, v središče vsega in si stvari nalaga. Medtem ko ta resnica pa v enačbo mojega življenja da neko čisto drugo entiteto, se pravi osebnost najvišjega očeta. In ko rečem, nisem več sama in nisem več sama odgovorna za vse, jaz lahko poskrbim samo to, kar je v moji moči, sicer imam pa očeta stvarnika in on me pozna, on zame skrbi, on me želi hraniti. In potem se vprašamo, ali niste vi, jaz, več vredni, kot so ostala ustvarjena bitja, človek kot krona stvarstva. In reče, kdo izmed vas pa more svoje skrbjo podaljšati svoje življenje za en mali komolec, za nekaj malega. In za obleko, kaj skrbite? Poučite se od lilij na polju, kako rastejo. Ne trudijo se, ne predejo, toda povem vam še Salomon, to je ta zgodovinska osebnost, kralj, ki je bil znan po svoji modrosti in hkrati po veličastvu. Zgodovinski zapisi pravijo, da v času njegovega kraljestva, da je bilo toliko zlata, zlasti pa srebra, da ga niso niti šteli več. Se pravi, to je bil čas neke velike prosperitete tega kraljestva in pravi še Salomon, ki je imel vsega, kar si je lahko poželel, v vsem svojem veličastvu ni bil oblečen, kakor ena izmed njih. Če pomislimo, iz enega semena pa pride tekstura, popolnoma nova tekstura, ki je ni bilo prej ne v zemlji, pa ne v semenu. In v bistvu, ko se to vse združi, zemlja, seme, voda in drugi potrebni elementi ekosistema, kako v svojem času pride popolnoma nova tekstura nekih listov, nekih raznih brstičev, pride do cvetnega prahu, vonja, barv, oblik, takih unikatnosti. In ko se človek zazre, odkot to? Odkot ta zapis, odkot ta informacija, odkot zmožnost, da do tega pride? Ali smo to naredili mi? Mi smo lahko samo posadili, mi smo lahko samo zalivali, lahko smo samo okopavali, nismo pa dali življenja, nismo življenja definirali. In ko človek v enačbo svojega življenja ustavlja večnega Boga, ki je dober, ki je kreativen, ki vidi, ki mu je mar, takrat se skrbi v življenju začenjajo manjšati, ker vse bolj te skrbi lahko prenašam nanj. Če pa Bog tako oblači travo na polju, ki danes obstaja in jo jutri vržejo v peč, mar ne bo mnogo bolj oblačil vas, maloverni, se pravi, rekli ljudje, ki se odločate za skrb rajše kot za zaupanje. Ne skrbite torej, to pomeni, da je skrb naša odločitev. Skrb ni avtomatično povezana, če sem v tej situaciji, moram skrbeti. Ne glede na situacijo se človek lahko odloči
zaupam najvišjemu Bogu, preložim skrb ali pa jaz moram poskrbeti in jaz bom v tem če in bo skrb na meni. Ne govorite, kaj bomo jedli, kaj bomo pili ali kaj bomo oblekli. Potem sprašujejo pogani, se pravi ljudje, ki ne verjamejo, da imajo živega Boga, ki za njih skrbi. Saj vaš nebeški Oče ve, da vse to potrebujete. Iščite najprej Božje kraljestvo, iščite najprej torej, kaj je resnično v duhu, in to je pravičnost, mir in veselje v duhu najvišjega Boga, v svetem duhu. Zato je raziskovanje svetega pisma zame prava pustolovščina, zaradi tega, ker se tam razodeva popoln drug način razmišljanja življenja, miru, pravičnosti, veselja. In tam ni skrbi, ampak je življenje v polnini in njegova pravičnost in vse ostalo vam bo navrženo. To je popolnoma drug način razmišljanja, kot je človeku sicer nekako udomačen, in je hkrati to ena velika pomembna transformacija za življenje iz modrosti. Torej ne skrbite za jutri, kajti jutrišnji dan bo poskrbel sam zase, dovolj je dnevu njegovo zlo. Koliko bi se olajšali življenje, če bi te besede vzeli zares, ko človek skrbi ne samo za jutri, ampak tudi za 1 leto, za 10 let, za pozno starost, za veliko stvari, za katere danes ne more narediti nič. To pa ne pomeni, da nam ni mar za stvari, zato smo na začetku naredili nekako ločnico med tem biti mar in narediti z neko odgovornostjo stvari, ki so v naši moči. Se pravi, že zdaj skrbim za mojo telesno kondicijo, za to, da potem ne bom zapadla v razne stvari, ki lahko pomeni zaradi slabšega zdravja. To ne pomeni, da človek ni odgovoren, da ne poskrbi za kakšne stvari, ampak ne s to stisko, ne s tem notranjim trpljenjem, ki človeka stiska za situacije, za katere sam ne more narediti nič. Torej, vso svojo skrb vrzite nanj, govori v Svetem pismu, na najvišjega Boga, saj on skrbi za nas. In kakšna svoboda lahko pride in se razširja v naših življenjih, ko vemo, da najvišji Bog, ki želi poskrbeti, ki ima zmožnost poskrbeti, ker včasih bi mi drug za drugega tudi kaj poskrbeli, pa nimamo te možnosti, on pa ima. In on želi za mene poskrbeti. To je resnica, ki lahko ogreje naša srca, ker stopi v našo notranjost in ozdravi tisto mesto, kjer se vsak izmed nas počuti lahko globoko sam. Ker imamo lahko krasne družine in sodelavce in prijatelje, ampak nihče ne more zares vstopiti v nas in živeti z nami nenehno. To pa lahko najvišji Bog po svojem duhu, ko povabimo Gospoda Jezusa Kristusa, da pride v naše srce. Njegov duh v našega duha. In zaključimo s temi mislimi, o čem razmišljamo, torej ne o mislih skrbi, strahu in stiske, ampak vse, kar je resnično, kar je vzvišeno, kar je pravično, kar je čisto, kar je ljubeznivo, kar je častno, kar je količkaj krepostno in hvalevredno, vse to imamo v mislih. Hvala lepa za danes, lepo pozdravljeni.